Lep pozdrav, spoštovane gledalke, dragi gledalci. V nocojšnji oddaji v Žarišču bomo govorili o jubileju. Namreč o 60. obletnici Svetovalnega centra za otroke, mladostnike in starše, ki ga obeležujejo to slovesnost namreč v tem tednu. Naj predstavim kar goste, ki so z menoj v studiju. To so Helidor Cvetko, direktor Svetovalnega centra za otroke, mladostnike in starše. Dobro večer. Dobro večer. Pa Marinka Bešela, socialna delavka. Pozdravljeni. Dobro večer. Poleg mene tukaj je magistra Nada Topolovec, specialistka šolske pedagogike. Pozdravljeni. In pa Franc Prosnik, psiholog in dolgoletni vodilni delavec tega centra, pa lahko bi rekli celo nestor vse te dejavnosti, ki se tam odvijala. Tudi vam lep dober večer. Dober večer. Gospod Cvetko, kar precej prireditev pripravljate ali ste že pripravili v tem tednu, pa mogoče poveva nekaj, kar se je dogajalo danes, da bomo čim bolj aktualni. Začeli ste dopoldne z novinarsko oziroma tiskovno konferenco, potem pa nadaljevali na Lestarski šoli. Ja, zdaj, ko je vse to v teku, se nam skoraj zdi, da smo si preveč naložili, ne? Čeprav smo veseli, da kar dobro teče. Danes smo zaključili en projekt, ki ga imenujemo Skupaj v igri, ki je tekel pravzaprav celo leto. Danes je bila zaključna prireditev. Jutri imamo svečano akademijo. V petek pa simpozij. A pokrovitelj Svečane akademije je predsednik? Ja, predsednik Republike Slovenije, dr. Danilo Türk, in seveda smo tega posebej veseli, kaj ti pomeni, da je vendarle vse skupaj na tem nivoju. Na. Skupaj v igri je bilo omenjeno. Vi ste na nek način avtorica in glavna protagonistka tega. Vidim, da imate knjigo v roki. Pa nam povejte, ta projekt je trajal kar lep čas, skoraj celo leto. Kako je bilo in kdo je vse sodeloval? Sodelovali smo vsi delavci Svetovalnega centra. To je bila naša ideja, da bi 60-letnico proslavili ne samo v instituciji, ampak tudi na terenu. Zato smo si želeli narediti socialno akcijo in povezati vse generacije. Ko smo iskali, kam bi se obrnili, so nam bili študenti nekako najbližje. Dobro sodelujemo z osnovno šolo Janka Padežnika Maribor, vrtcem študenci. Imamo novo zgrajeni dom pod Gorco, ki smo ga želeli tudi vključiti v to dejavnost. Tukaj je lesarska srednja šola in povezali smo ta projekt s partnerji, in se eno leto v bistvu pripravljali, delali, načrtovali. Prvotna ideja pa je bila to, da bi tudi mlade ali pa otroke privabili na otroška igrišča, zato ker vemo, da se danes bolj igrajo v sobah, da so starši veseli, če so v svojih sobah, če so doma. Naša generacija se je pa igrala na otroških igriščih. Igrali smo se predvsem igre, ki so bile zunanje. In te igre so tudi tukaj zapisane v tej knjižici. To so razne igre, kot ste dejali, da so potekale v preteklosti in še danes. Pa povejte mogoče nekatere in kako so otroci to sprejeli? Ja. Projekt je bil medgeneracijski, zato smo si zastavili tako, da bi se pogovarjali in pripovedovali zgodbe o igrah nekoč in danes. In ko je ta brošura nastajala, so učenci osnovne šole Janko Padežnik v vseh delavnicah, ki se so dogajale, bilo je 7 delavnic, igre zapisovali, igre, ki smo se jih mi igrali ali pa igre, ki smo jih obudili. Ena izmed iger, ki tone v pozabo, je sigurno Marjanca, ki smo jo obudili. To je tole, kar imamo tukaj na mizi. To je tole, ne? Kar imamo na mizi. Uporabili smo to idejo tudi za našo protokolarno darilo, ki ga poklanjamo ob našem praznovanju. Marjanca je res stara igra, ki smo se jo igrali v družinah v zimskih časih s fižolo ali z gumbi. Vključuje pa lahko več igralcev, zato je to tako pomembno, ne? Kajti veste, da ob igri se učimo socialnih interakcij, pravil,
spostavljamo čustvene odnose, igra je ustvarjalna in to je nekaj, kar je neprecenljivo. Dobro, mogoče o tem še kasneje, da damo besedo še drugim gostom. Gospa Nada Topolovec, vi se ukvarjate z mladostniki, z učenci. Kakšen je pravzaprav položaj v šolah? Veliko krat govorimo zdaj tudi v teh kriznih časih, da se stvari spreminjajo. Kako čutite vaše delo in kakšen odmev ima? Ja, jaz moram povedati, da se stvari od takrat, ko sem jaz začela, do danes bistveno spreminjajo. Ker človek ne more verjeti, kako močna je potreba danes pri mladostnikih biti sprejet, biti ljubljen, potreba po psihološki varnosti, potreba po odnosih, v katerih vstopajo v svet. In pri nas, v našem centru, vsi zaposleni se trudimo, da dejansko, če lahko uporabim to besedo, imajo čas oziroma trenutek za sožitje. To pomeni imeti čas, vzeti si čas za nekoga. To je danes neprecenljive vrednosti in v naši hiši je prostor za to. Kaj pa starši? Pomemben dejavnik so seveda starši. Pomemben dejavnik so starši. Naj si gre za mlajšega otroka ali mladostnika, vedno iščemo tudi poti do staršev in z njimi sodelujemo. Namreč, če sklenemo ta dialog med otrokom, starši in nami, potem smo na dobri poti, da bomo uspeli. Pravzaprav veliko krat govorimo o tem hitenju in premalo posvečamo se otrokom, mislim, starši se premalo posvečajo in tukaj pride do različnih, lahko bi rekli, tudi negativnih situacij. Zagotovo. Jaz se vedno sprašujem, koliko je sploh te posredne komunikacije med otrokom in starši, na primer v času od ene do druge dejavnosti ali aktivnosti, ko otrok prej v trebuhu kot v glavi začuti, da svojemu staršu res lahko zaupa. Namreč, danes enostavno časa ni. Dobro, gospod Prosnik, zaupati. Vam so, kolikor vem in vas poznam že dolga leta, so starši zaupali. Kako vi čutite ali ste čutili to delo v svetovalnem centru? Veliko let sem omenil na začetku, ste bili več kot 35. Kaj bi lahko o tem rekli? Pravzaprav kar 41 let, ampak s to prekinitvijo, da sem bil nekaj časa na pedagoški takratni akademiji, pa za sodelovanjem svetovalnem centru, tako da tudi takrat ni bilo prekinjeno. Ja, ta osrednja tema, kako svetovati staršem ali pa voditi starše, ta osrednja tema se pravzaprav skozi vsa ta leta ni spreminjala, je neka zelo izrazita rdeča nit in hkrati na drugi strani, tukaj pa so zdaj razlike, zdaj je bistveno več te vednosti, včasih se je pojem svetovanja praktično enačil za pojmom nasvetovanja, torej biti pametnejši in dati nekaj čisto konkretno usmeritev. Danes je seveda to nekaj docela drugačnega, pomeni se zelo poglobiti v družinsko dinamiko, zelo poglobiti v otrokove sposobnosti, torej govorimo o zelo jasni diagnostiki, tako da je iz te prve dejavnosti, ki je bila zamišljena kot ena taka osnovna pomoč staršem pri vzgoji, takrat smo rekli, teže vzgojljivih otrok. To je bilo na začetku. Ja, bolj, ena taka definicija je danes to zelo specialistična, pravzaprav dejavnost, ki poteka timsko, tako da so te funkcije zelo, zelo razdeljene, kako kakšen del diagnostike se upravi. Danes vedno je bilo zahtevno delo, ker je tako pestro. In to je tisto, kar me je skozi leta zelo privlačevalo. To danes, ko je bilo predstavljeno v igri, je tako zelo značilno, da se delo svetovalnega centra nikakor ne konča v nekih birokratskih administrativnih postopkih, ampak da vstopa v življenje in da vstopa v tiste stvari, ki se jih pravzaprav nobena fakulteta, nobena univerza ne uči, ker je tukaj, če ni neposrednega stika z življenjem, če ne začutiš, kako ta družina, ta otrok utripa, potem si mimo. In kako so se starši odzivali, recimo, v takšnih primerih, ki ste jih vi obravnavali, ker ti večkrat je šlo tudi za določene probleme med staršimi? Ja, praviloma tukaj za težave, torej ta zgodnejša obdobja so bila po svoje pa bolj neprijetna, ker so večinoma starše napotile šole.
ker je učitelj v prvi vrsti ugotavljal, da je v družini nekaj narobe in je potem poslal. In takole poslani starši niso bili vedno motivirani, niti približno ne. Je bilo treba premagovati odpor, medtem ko tukaj pa je zdaj stopna ozaveščenosti bistveno večja. Danes prihajajo v 90% starši sami, zato ker začutijo, da pri njihovem otroku da potrebuje pomoč. Torej, to je velika kvalitativna razlika, zahteva pa seveda dosti bolj poglobljeno delo. Zahtevati poglobljeno delo, to pomeni tudi, da je treba otrokom, mladostnikom pomagati. Vi ste tukaj, gospod Cvetko, pripravili eno razpravljeno knjigo V labirintu odraščanja. Prav to odraščanje je zelo pomembno v otrokovem razvoju in seveda mladostnikovem razvoju. Kaj ste s to knjigo želeli povedati, yeah. Napisali ste? Mi se trudimo že v zadnje desetletje kar sistematično vsako leto izdati eno strokovno brošuro ali knjigo, zbornik. Ob 60-letnici smo še posebej hoteli biti v stiku z tradicijo svetovalnega centra in to je to, da odgovarjamo na aktualna vprašanja v času. In v tem času, ki ga zdaj živimo, srečujemo pri svojem delu, pri svojem vsakodnevnem delu polno enih, jaz jim rečem, vzgojnih zmot, problemov, okrog katerih se starši vrtijo kot v labirintu, kjer je polno poti in ne najdeš ven. In mi smo dosti krat v tisti vlogi tistih pomagalcev, ki pomagamo najti pot do cilja in zato smo tudi zbrali tak naslov. Pomagati želite obema stranema, tako mladostniku kot staršem in verjetno o tem tudi govorite, da najdejo zagotovo, skupno pot. Ne? Zagotovo, zelo redko kdaj je tako, da bi pomagali enemu proti drugemu. Ne? Torej morajo biti neke skrajne situacije, drugače pa praktično vedno torej skušamo pomagati v sožitju, enega, ja, v sodelovanju, torej pomagati otroku in staršu. In nastal je ta zbornik, ki bo tudi v petek predstavljen na simpoziju in v njem analiziramo stanje v družbi. In seveda tisto, kar se na področju odraščanja zdaj kaže kot najbolj aktualna problematika. Ne? Zmaličeni odnosi, ne? Pomanjkanje empatije, ne? Tekmovalnost, okrog katere običajno vlada prepričanje, da ta vodi k napredku, pa ni res, ampak sožitje, ne, sodelovanje, ne, in tako dalje. Torej te razne novejše metode pomaganja, ki sicer so efektne, ampak brez dobrega sodelovanja staršev otrok in šole je na primer na tem šolskem pedagoškem polju težko kaj rešiti. No, tukaj vidijo naši gledalci in seveda mi tudi nekaj insertov, ki so precej drastični primeri pretepanja in tako dalje, se pravi nasilja med srednje šolci. Kaj bi lahko, gospa Topolovec, rekli na to? Vse to dogaja tudi v vaši praksi, da ste takšne podobne primere srečali? Vse to dogaja v naši praksi. Moj odgovor je tukaj jasen. Jaz sem prepričana namreč v to, da današnja mlada generacija nima orodja za to, da bi znala v določenih situacijah odreagirati. In to zaradi tega, ker nimajo tako imenovanega, jaz rečem, čustvenega orodja. Torej, sami vase se ne zmorejo poglobiti, si ne vzamejo za to niti časa, istočasno pa ne zmorejo te empatije do drugega človeka, torej tudi do sovrstnika. Kako žalostno je včasih gledati, kako so dejansko neodzivni na vse, kar se dogaja okrog njih. Kaj pa sami šolski pedagogi, vemo, da imajo v šolah tudi pedagoge, kako sodelujete z njimi, kakšna naj bi bila njihova vloga? V šolah imajo tudi pedagoge in mislim, da pedagogi in drugi svetovalni delavci, ki so na šolah, imajo pomembno vlogo. Pomembno vlogo vidim predvsem v tem, kar lahko v določenem trenutku, ko pride do neke kritične situacije, odreagirajo takoj, zdaj in tukaj.
Seveda se problemi veliko krat zakomplicirajo do te mere, da tako kot je naš direktor povedal, enostavno potrebujejo suport, pomoč še nekoga specializirane ustanove, kot je naša, da ob enem timskem sodelovanju skupaj najdemo poti za rešitev. Imate 50 delavcev približno, kolikor sem lahko prebral, ne? In zunanje sodelavce tudi, je to dovolj? Ali imate probleme? To pa... Povedal direktor. 50 ja, sodelavcev? Če smem popraviti, 50 zaposlenih je bilo v 60 letih. Trenutna zasedba in število, ki je nekako zadnjih nekaj let, je 14 in pol, če tako rečem, 11 svetovalnih delavcev za 50 let. Ja, prej sem vas prekinil, pa sem želel vprašati še nekaj. Namreč, vi ste v eni od oddaj povedali zanimiv primer. Govorilo se je tudi o krizi in kako ta gospodarska kriza vpliva na odnose med starši in otroki. Otroci. Pa ste tam omenili primer matere, ki je izgubila službo in je nekako našla bolj pristen stik z otrokom. Je bilo tako? Ja, to je bil en čudoviti primer, ki bi si jih želel, da jih je več. Oziroma tudi rad bi, da bi na nek način znali to ljudem posredovati. Namreč to, da če že so družine in posamezniki udarjeni s to krizo, naprimer z izgubo službe, z padcem standarda, s tem, da se morajo boriti za preživetje, ne, je v tem tudi, če tako rečem, neka možnost za kvalitetnejše odnose. Ta mati me tako presenetila s tem, kar je rekla, pravi, zdaj imam pa več časa. Ampak sem tisti oddaji tudi povedal, ta mati je zraven rekla, sem ves čas imela slabo vest, da za otroka nimam dovolj časa. Torej, ona se je zavedala, da bi bilo potrebno več, da bi lahko, in če bi lahko več, da bi lahko tudi bila kvaliteta boljša. In je v tem času, ko je pa izgubila službo zdaj in pridobila na tem času dejansko svoj čas in moči vložila to, da se z otrokom ukvarja več, da sta več skupaj, da tukaj ustvarja novo kvaliteto. Ne? Ker materialna revščina ne pomeni, da mora vlada tudi duhovna revščina. Gospa Pečela, vi ste tudi socialna delavka, kako pa vi čutite te stiske ali pa ta odnos med starši in mladostniki? Starši prihajajo s stiskami, ne? Vstopnica, da pridejo v obravnavo, je veliko krat otrok, ne? Danes starši včasih pridejo tudi z diagnozo, kar se mi zdi zelo nevarno. Kadar iščemo pomoč, je dobro, da vemo, da iščemo pomoč za cel družinski sistem. Kadar vstopamo samo z otrokom, pomeni, mi delamo v redu, mi ne rabimo pomoči in ta sporočila dajemo otroku. Zato se v razgovoru enem, dveh, treh zelo hitro pokaže, da je družinski sistem tako dinamičen, da potrebujemo vsi pomoč, da bi preoblikovali svojo vlogo. Preoblikovali ali v čustvenem smislu, ali v komunikacijskem smislu, ali se naučili bolje reševati konflikte, ali da starša na partnerskem odnosu drugače zafunkcionirata. To se mi zdi izjemno pomembno. Družina je interakcijski sistem, drug na drugega nenehno vplivamo in problem videti samo iz enega zornega kota je pogosto premalo. In kaj bi vi iz vaše prakse svetovali, kaj še storiti, da bi se ta odnos izboljšal oziroma nadgradil? Vedno je pomembno, da smo učljivi. Če smo učljivi v družinskih odnosih, pomeni, da lahko stvari izboljšamo. Jaz pogosto uporabim besedo, družina ima resurse, ima vire. Družino lahko opolnomočimo. Opolnomočimo jo lahko tudi strokovnjaki z novim znanjem, da jim pokažemo pot, kaj lahko naredijo drugače. Kajti meni v praksi veliko krat ljudje rečejo, bi naredil drugače, pa ne vem kako.
Tu vidim našo vlogo. Pomoč v usmeritvi, v podpori, v razvidnosti, ozaveščenosti, v poiskanju resursov, ki jih družina potrebuje za to, da naredi spremembo. Mogoče, gospod Prosnik, še vaše mnenje na to temo? Ja, torej, to so teme, ki pravzaprav presežejo te današnje pojme krize, materialnega pomanjkanja. Mi se niti v prvi vrsti z materialnim pomanjkanjem tok ne ukvarjamo, kot je res znanje v socialnih veščinah ali pa v preprečevanju nasilja v tem. To naše znanje je zelo, zelo skromno in smo dolga leta živeli v utvari, da naš šolski sistem presega druge in tako naprej. In ravno na teh področjih je pa ta primanjkljaj zelo izrazit. Drugače, glede samega pomanjkanja, obdobja, ko sem jaz vstopil v službo, tam se v 10 letih so bila tipična obdobja še tudi materialnega pomanjkanja. Ampak nekatere bližine, nekatere relacije so pa bile razvidne. Jaz se spomnim enega takega dogodka, ki ga bom malo olepšeni obliki povedal, potem kako se je to zelo razvijalo. Imeli smo možnost, da smo popolnoma nove igrače nabavili, opremili en prostor in potem sem enega fantička skozi jaka tja pelo, da bi ga razveselil, pa da bi sem imel možnost igrati, sem ga postavil ta prostor, poglej to. In on je pogledal igrače in potem je mene pogledal in je potem s takim skoraj da starikavim obrazom rekel, ste pa grobo denarja ven vrgli. Zdelo se mu je ta investicija v te prostitvene predmete, se mu je zdela čisto odveč. Posebej, ker prihajajo z takšnega okolja. Natančno to. Torej, to v teh okvirih pomanjkanja danes pravzaprav sploh nimamo prave predstave. Danes je problem, da naš standard pada in da ta pesimizem izhaja iz nečesa, kar se je zdelo prej samoumevno, zdaj pa bo potrebno malo drugače gospodariti. Tale to je zdaj danes že gotovo odrasel možakar, in ta ve, kako bo treba gospodariti, da ga se donesem, ker je sam doživel, da pravzaprav, da so ene stvari, ki so še pomembnejše. Tako je on gledal. Zanimivo. No, tudi v šolah se vidi zdaj že ta razlika. Zdaj lahko poslušamo veliko krat, ko govorimo o tem, da je kar precej družin že na pragu revščine v Sloveniji. Včeraj je bil ravno primer ene izmed šol, kjer so povedali tako, da otroci ne radi gredo pod zastojn malico, ker jih je na nek način sram. In raje gredo v trgovino in si tam kupijo kos kruha ali pa česa podobnega. Se pravi, tudi v šolah je ta razlika vse bolj vidna. To je težka situacija. Če imava v mislih isto oddajo, o kateri ste zdaj govorili, da sem tudi jaz gledala, je bilo pa jasno razvidno, da ima šola mnogo možnosti in mnogo poti, da do tako velikih razhajanj ti lahko nekaj imaš, ti lahko imaš malico, ti lahko imaš kosilo, to pa ne, lahko šola sama reši. Če sem jaz dobro videla, ogromno hrane še vendarle vržejo v stran. Ja. Če se lahko navežem. Veste, ta tema je zelo delikatna, ampak je treba v nej govoriti. Če bi zdaj recimo iz te razprave dali temo kriza v stran, bi se lahko pogovarjali o tem, kakšen je odnos do hrane, naprimer v teh šolskih jedilnicah še pred kratkim bil, ko smo se zgražali, da letijo kosi kruha po zraku, da se dela tako s hrano, da je težko o tem govoriti, kaj šele gledati, potem bi težko rekli, da je taka kriza. Po drugi strani bi recimo rekel, kako smo dopustili, da na primer šolske kuhinje ali pa šolske ekonomije ne morejo uporabljati v šoli hrane, ki na šolskem sadovnjaku zraste. Kako da ni možno nabavljati hrane pri okoliških kmetih in tako dalje. Če se pogovarjamo o zdravi prehrani. Imamo tudi eko šole. Ja, jaz sem recimo težko vzornik zdrave prehrane, tudi prehranjen sem. Ampak če se spomnim, kaj smo jedli, ko sem bil otrok, to je tisto, kar danes slišim, da je zapovedano kot zdrava hrana. Jaz sem takrat, hvala Bogu, nisem bil lačen in lahko rečem, hvala staršem, da so se trudili, da nismo bili lačni, ampak to, kar smo jedli, je bila, mora biti, malo bolj enolična hrana, ampak iz
iz teh osnovnih surovin so naše mame pa stare mame znale napraviti užitno hrano in to smo jedli. Ne? To, da danes ni ravno vsega tega na razpolago, kar je še pred 14 dnevi bilo, če tako rečem. Ampak po drugi strani smo pa zopet ugotavljali, da to, kar je bilo, ni bilo dobro. To, da je bil vedno hladilnik vsega poln, da je bilo pomembno, a je bil namaz te firme ali druge firme, a so bile te hlače, te znamke ali druge znamke. Ne? In smo ugotavljali, da gre to v popolnoma napačno smer. Tako da, če se takole resno pogovarjamo o tej krizi, moramo seveda ločiti tiste, ki so resnično v preživetveni stiski, ki si ne morejo zagotoviti strehe nad glavo, ki ne vejo, ali bojo to zimo na toplem, ki resnično mogoče nimajo kaj za vlonec dati. In med vsemi tistimi, ki trpijo za to, ker si danes ne morejo več tako zlahka privoščiti to, kar so si še pred kratkim. Ne? Ja, tako da vse te posledice tega ne smemo zmetati v isti koš. Ne? In jaz mislim, da tukaj, če se malo bolj ozaveščeno lotimo tega problema, lahko iz tega, tako tista mati, o kateri je danes bilo govora, potegnemo marsikaj pozitivnega. Gospod Večera, vi kako pa v praksi vidite te probleme socialne stiske tudi v okviru vašega strokovnega dela? Ja. Mi prvenstveno nismo ustanova, ki bi reševala socialne stiske družin. Ne? To so centri za socialno delo. Ne? Oni imajo možnosti, podeljujejo transferje, ki so se v tem trenutku pač spremenili tudi v kredite. Naša ustanova nima mehanizmov regulacije revščine v družini. Seveda pa se z družinami, ki pridejo k nam v pomoč, srečamo, ki so v resnični stiski ali lahko govorimo tudi o revščini. Včasih naredimo socialno akcijo, zberemo oblačila, pokličemo na šolo, prosimo, da kateremu otroku uredijo kosilo, pa naletimo na odmev. Tako da smo občutljivi za to, ne? Nimamo pa teh finančnih, materialnih virov, da bi lahko družini direktno pomagali. Zadnjič mi je bila ena gospa hvaležna, ker se mi odprla neke možnosti, kje bi si lahko poiskala delo, dodatno delo. Ne? Tudi to je pomoč človeku, če ga usmeriš v vire, resurse, ki jih on sam zmore napraviti. Ne? Ja. Kaj pa mladostniki, gospod Topolovec, nekako vidimo, da je vse več strahu pred bodočnostjo. To verjetno tudi zaznavate. Ja, mladi se srečujejo z veliko bojazni. In jaz moram reči, da je ena od izrazitih bojazni to, da ne bi bili sprejeti kot ljudje. To je sicer stara skrb. Dejstvo pa je, da v današnjih časih dobiva povsem nove razsežnosti. Mogoče, gospod Prosnik? Ja, tukaj se ta tema mladostnik in pa tudi naša država po svoje ujema. Ne? Oboje kože izrazito krizno obdobje, obdobje krize identitete pa krize usmeritve. Torej, seveda se pa ti efekti ravno pri mladostnikih podvojijo. Nesigurna družina, družina, ki odraža tole splošno stisko, ni tista trdna opora, ki jo pa ravno mladostnik v večji meri še potrebuje. To je tako, ena taka zakonitost, ki si jo ljudje ponavadi napačno predstavljajo. Kdaj je najtežje za otroka, da družina razpade, da se razveže? Največkrat je to mišljenje. Kako je z enostarševskimi družinami? Tega včasih ni bilo toliko. Največkrat je to mišljenje, da mlajši, ko je otrok, toliko huje za njega. Ne, to sploh ne drži. Najhujše doživlja razpad družine mladostnik. Najbližje je temu, najbolj je senzibiln, najbolj je dovzeten za neke zunanje pripombe. Tako da je seveda ravno mladostnik, zelo podobno kot naša država, je to eno obdobje, ker zahteva pa še več energetskega vložka in tudi te krize mladostnikov se spreminjajo. Spreminjajo se tako kot njegove potrebe, ki rastejo vedno hitreje, kot rastejo potrebe družbe pa družine. Tako da tukaj želi seč v nerealno njegove potrebe. Te čustvene so
pravzaprav se jih do cela ne da nasititi nikoli, je vedno neki primanjkljaj, zaradi katerega čuti en kritični odnos do sebe in do drugih. Mogoče je to lažba, jaz mislim, da še vedno velja to staro, če je vaš mladostnik sitn in nemogoč in kritičen do vas in do vas neprijazen, najmanj toliko je neprijazen in kritičen tudi do sebe. Ker to je bolj zunanji odraz teh njegovih notranjih bojov. Prav zanesljivo se lahko zanese, da je pa kritičnost do sebe pretežno še hujša kot do svojega okolja. Ampak jaz mislim, ja. Večkrat to držijo v sebi, ne? Kako otroci pomagati, to držijo v sebi in še ena zadeva je tukaj. Tako kot mlade gledaš, oni si kar naprej dajajo okrog sebe neke oklepe. Jaz pravim, so polni osebnih oklepov, od računalnika do tega, kar zadnje čase zelo opažam, te slušalke v ušesih. Ne? Dejansko živijo v svojem svetu, ga ne zanima, kaj se dogaja. Vidi nekoga, ki gre po cesti, sicer ga zazna, ga obravnava kot predmet. Me ne zanima, kaj se s tabo dogaja, kaj je. Jaz živim v svojem virtualnem svetu. Moja čustva bijejo za to, za tega pop glasbenika ali za to glasbeno skupino. Veste, in tukaj menim, da so zelo, zelo veliki problemi. In kaj storiti, recimo, kaj svetovati staršem in otrokom? Kadar starši se pogovarjajo o tem, da bi ga nekako prepričali oziroma usmerili v to, da manj časa preživi pred računalnikom, da nekako te slušalke lahko ima nekaj časa, ampak svet naj gleda tudi drugače, so velikokrat odgovori staršev, da niso uspešni. Jaz vedno tako rečem, povabimo torej tudi mladostnike tja, kamor bodo lahko brez tega polno zaživeli. Sem pred leti pisala članek, sem rekla tako, gremo s pedagoškimi programi tja, ker mladi so, ker problemi so. Jaz mislim, da to je tista prava pot. Prepričevanje, da to ni v redu, s tem ne dosežemo prav nič. Ne mi strokovnjaki, pa tudi starši ne. No, omenili smo internet samo trenutek, to je mogoče nadgradnja za vas in vi ste pa ravno s tem, kar ste naredili skupaj v igri, ponovno poskušali spraviti otroke v naravo, na dvorišča in k igri. Da recimo prej sem vas prekinul v začetku, verjetno je bilo tako tudi skozi čas, ko ste se to pripravljali. Ja, to je bila naša glavna misel, ne, oživiti otroška igrišča. Ne? Če danes pogledate, v nekem naselju med bloki so igrišča bolj kot ne prazna. Veliko je sprehajalcev psov, ne? Mogoče je polno igrišče tam, kjer je tale steza za rolkanje in za vožnjo z kolesi. Ne? Prazna so pa tista igrišča, kjer bi se otroci dobili in spontano dogovorili za eno igro. Ali prenašali medsebojne izkušnje, pa rekli, glej, zadnjič smo se igrali to, danes se pa gremo zemljo kras. Neka spontana socialna akcija, ki nastane med njimi, ne, ki jo sami spodbudijo, zato ker seveda opažamo, ne, da starši rečejo, vse na dvorišče pa ne gre. Vse to je nekaj, kar nam je staršem prav, zato ker mislimo si, da imamo otroka pod kontrolo, da ga imamo doma v sobi, da vemo, da je na varnem. Ne? Bistvo je pa v internetnih igrah, ne? Ki v socialnih omrežjih, ki niso živi stiki, so pa stiki, ne? Ki mislijo, da so. Se danes vam vsak mladostnik reče, ne? Imam 150 prijateljev. Ne? Ja. To je ta virtualni svet. Ja, ne? Tukaj pa, kakšen je bil pa odziv na te vaše akcije? Teh iger so bili zelo veseli, vse generacije. Ne? Na vsaki delavnici, ki smo jo izvedli, delavnic je bilo 7, je bil zelo velik obisk. Ne? Nekaj je bilo pa tudi tega spontanega obiska iz mestne četrti Studenci. Ne? Seveda so bili včasih vabljeni preko šole in vrtca, ampak želimo si, da bi to ostalo, da bi teklo naprej v družinah, da bi to zavedanje povečali, ne? Pomena te družinske igre. Da jaz ne rečem kot starš otroko, pojdi se igrat, ker ima pač veliko igrač, ampak da rečem, imam čas za tebe, igrajva se eno uro.
Gospod Cvitko, prej ste želeli nekaj dodati? Ja, jaz bi kar, mogoče kar tule se navezal. Ne? Skozi ta projekt oziroma skozi ta srečevanja, skozi te delavnice, smo seveda bili vse skozi omejeni. Ne? Okay. Moramo jasno povedati, da vsi ti partnerski zavodi smo torej ves čas vršili svojo redno dejavnost, to pa še počeli zraven. Ne? Tudi omejeni smo bili z denarjem, ne? Nismo šli v neke grozno velike reklame. Ne? Torej, nagovarjali smo ljudi torej na področju mestne četrti, preko šole, preko vrtcev, preko plakatov. Ne? Ampak odziv, ki je bil presenetljivo dober. Predvsem pa tisti, ki so prišli, so izražali, sej, posneli smo tudi en film, ne? Ja, ki to jasno kaže. Ja, sem dobil tudi ta vaš plošček, ampak žal nismo mogli z tehniko priti skupaj. Obrazi teh ljudi in pa to, kar so izražali, to je bilo veselje, uživali so, torej sami pozitivni odzivi. Ne? Tako da mislim, da je vsaj nekaj ljudi dobilo impuls, da kaže iti v tej smeri dalje. Ne? In boste šli dalje? Zdaj smo že pri bodočnosti, v naslednjih 10 let recimo. Veliko veselje nam je bilo, ko so partnerji sami rekli, veste, sodelujemo že mimo tega, kar smo se dogovorili z vami. Tako da jaz mislim, da ideja ali pa občutenje projekta bo ostalo na terenu. Nismo se pa pogovarjali, da bi ga tako koncipirali naprej v nekem obdobju. To pa pustimo času čas. Ja. Ja. Se spomnim, Marinka je na enem od delovnih sestankov ravno ravnateljica osnovne šole Janko Padežnika takole nekako rekla, ne bomo zaključni, ne bomo tukaj ostali, bomo na tem gradili naprej. Pa jaz sem prepričana, da bodo gradili, ker danes, ko smo takole se poslavljali, so bile besede, veste, da vas bom pogrešal, veste, da se bomo pogrešali. Ne? To nam je v veliko, bi rekla, zadoščenje, v zahvalo za našo opravljeno delo na terenu, za vse generacije. Ne? Ja. A se smem še navezati na tisto temo, ki je bila prej mladi in pa kak, to vprašanje me je osebno izvalo, kaj se da pri teh mladih napraviti. Jaz mislim, da je velik problem teh mladih, torej mladih že na poti v odrastu, ki pravzaprav razumejo to družbeno situacijo in vejo, kako pesimistično, oziroma ki zelo pesimistično ocenjujejo svoje možnosti v prihodnosti, ki jasno vidijo, da je težko priti do službe, ki se zavedajo, da vse tisto, kar si želijo, kar bi radi dosegli, bo zelo težko doseči. Ne? Posebej, ko slišijo, da je toliko ljudi zdaj mladih ošlo v tujino. Tako, ja. In mnogi zgubijo motivacijo za šolati se, za dokončati to. Ko je bilo vprašanje, v čem je problem, jaz se z mnogimi temi srečam. Recimo, oni zelo jasno vejo, kaj bi radi, plačo toliko in toliko tisoč evrov. Ne? Na vprašanje, kaj bi pa ti počel, ne? Da bi račel vsak dan službo, da bi z veseljem to delal, ne? Tu nimajo odgovorov. In ko skušam to analizirati, ali ko je vprašanje, kak jim pomagati, jaz mislim, da je pot apsolutno v tej smeri, kaj tega mladega človeka veseli, kaj mu leži, v čem je on dober, torej ob katerem početju, ne, se počuti spretnega in v čem uživa. Namreč pri mnogih mladih ugotavljamo, da ne poznajo sami sebe. Recimo, da smo omenili lesarsko šolo. Večkrat povem ta primer, ko je prišla mati s sinom in rekla, dajte mi pomagati, letos bi ga morali drugič že prešolati, pa vprašam, kje si pa zdaj na lesarski šoli, kaj pa ni vredo. Les mi smrdi. Veste, ni zdaj pomembno to, da mu les smrdi, ampak to, da je on moral biti pri 17 letih, pol leta na lesarski šoli, da je ugotovil svoj odnos do lesa, povedamo enih elementarnih izkušenj z samim samo in z naravo in s početjem manjka, da ne pozna sebe, da ne ve, katera dejavnost, katero početje ga napolnjuje z enim veseljem, tudi takrat, ko si zmatran. Ne? In jaz mislim, da je oziroma največkrat pot k temu pravzaprav to, kaj pa te veseli, kaj pa ti gre dobro, ne? In odpirati perspektive in možnosti v tej smeri.
Gospod Prosnik, naša oddaja se bliža koncu. Skozi ta pogovor smo nekako dali vedeti gledalcem, s čim se ukvarjate. Kako pa vi vidite bodočnost vašega zavoda, tega zavoda, katerega bistven in dolgotrajen del ste bili tudi skozi življenje? Ja. Ko že malo z razdalje spremljam, pravzaprav ne samo, da sem ponosen, da grejo stvari v te čisto praktično smer, da ta specialistična dejavnost je samo osnova za popolnoma življenjske akcije, ampak tudi kot varuh bolnikovih pravic me tole kar navdušuje, ker tukaj gre za povezavo, torej bolezen, kaj je zdravje. To ni samo odsotnost bolezni, zdravje je telesno in duševno blagostanje. In ta duševni del, mislim, da imamo v tem še zelo veliko perspektivo in da je delo na tem področju, da so po mojem prepričanju najboljše investicije tudi za potem odraslo dobo in tudi za dobo starostnika, da drugačni pogledi na tem področju, da nam vsem lahko bistveno olepša življenje. Dobro, naj povem našim gledalcem, da v petek dobite tudi posebno priznanje za dolgoletno delo. Naj bodo to tudi moje čestitke oziroma imena našega studija. Za konec nekaj besed, nekaj stavkov, še imamo par sekund do konca. Kaj vas še čaka v tem praznovanju 60. letnice? Jutri slavnostna akademija, kjer seveda že nekaj časa pripravljam govor, ne, tako da sem kar v stresu, ne, kaj povedati pred predsednikom in auditorijem. V petek pa seveda ta simpozij, ker imam tudi svoj del, ne, ampak lahko rečem, da smo tako vsi skupaj zagrabili za delo, da tako dobro teče, da imam najboljše občutke. No, hvala lepa vsem, da ste se udeležili pogovora v našem studiu in želim vam predvsem veliko še naprej uspešnega dela. Hvala vam za povabilo in možnost. Tako, spoštovane gledalke, dragi gledalci, oddaja v žarišču je sklenjena. Hvala za pozornost in nasvidenje.